Gospod Prebelič, nova finančna perspektiva je namenjena nekim mehkim vsebinam, a vemo, kot smo lahko slišali, neke osnovne infrastrukture ni, tudi interneta med drugim, ne? Pa ceste in vodovodi, povsod po Sloveniji pravzaprav. Kakšne predloge boste dali, da se to spremeni, da bo finančna perspektiva bolj naklonjena tudi tem vsebinam infrastrukturnim, če po vaše je to sploh potrebno? Je, to je zelo potrebno. Sej, tukaj nas je nekaj, ko smo upravljali funkcijo župana in vemo, s čim smo se srečevali vso zgodovino. Dejstvo je naslednje. Ne moremo kriviti Evropsko unijo, da je ona kriva za stvari, ki niso izvedene v Sloveniji. Tu bo treba res jasno ljudem povedati. Ne? Torej, mi imamo, ko se pogovarjamo o evropskem proračunu, dve institucije. Eno je Evropski parlament, ki na koncu evropski proračun potrdi, potem je tukaj komisija, ki ga izvaja, vlade po sami držav članico pa tiste, ki pridejo v Brusel s predlogi, kako se bo ta denar in čemu se bo ta denar operativno tudi namenil. In tukaj trčimo zdaj v sistem operativnega programa. Ne. Velikokrat se zgodi tako, da se operativni program pripravi mimo potreb lokalne samouprave, torej mi imamo mnogo projektov danes po naših predalih, takole na metodo Pavca verjetno nekaj milijard, ne, in ki bi bili zelo nujno potrebni, recimo kanalizacije, vodovodi, ceste ste omenili in tako naprej. In žal ne prodremo z njimi do tega, da bi lahko te vsebine pripeljali tudi v upravičen strošek. Zatakne se na vladi. Ne, glasni, ali vas seveda, država je premalo zahtevna. Ja, lejte, država je premalo zahtevna. Ne, veste, in potem poslušamo izgovore, ne, vse to se ne da. Ne, jaz trdim, da se da in se mora dati. In mimo grede, recimo, samo ena taka zanimiva zgodba. Skupna kmetijska politika, in če se bomo dotaknili. A veste, mi poslušamo vsa leta, da je nemogoče subvencionirati več ali manj. Pa vam dam samo za primerjavo. Krava v Nizozemski je več vredna kot v Sloveniji. In hektar je več vreden v Avstriji kot v Sloveniji. Pa ves čas poslušamo, da živimo v enotnem trgu, v enotnimi pravili. Torej, država in tisti, ki jo predstavljajo, morajo storiti več. Kaj bomo pa mi naredili kot poslanci? Jaz osebno sem že povedal tudi vsem kolegicam, županom in županom. Če bom izvoljen, je prva stvar, ki jo moramo narediti, odpreti pisarno, naše skupnosti v Bruslu, da bomo vsi mi, ki upravljamo lokalno samoupravo, bolj slišani, bolj vidni in bili pri postopku sprejemanja teh procesov. Ker potem, ko je enkrat že nekaj obljubljeno, ko je že enkrat potrjeno, je zelo težko nazaj.